To je T2 SOC center, eden izmed redkih lokalnih varnostnih centrov v Sloveniji. Danes je kibernetska varnost pomembnejša kot kdajkoli prej, zato je T2 predan zagotavljanju celovite zaščite vašega podjetja ali organizacije. Naš varnostni operativni center deluje od sredine leta 2022. Od začetka se trudimo poiskati inovativne rešitve, kako zaščititi naše omrežje in hkrati storitve naših strank. Ena ključnih prednosti T2 varnostnih rešitev je lokalna prisotnost. SOC center se nahaja v Ljubljani, kar zagotavlja hitro ukrepanje. Zaposlujemo specialiste, ki poznajo vse postopke in procese za hitro odpravo incidenta. SOC ni samo sistem, SOC so ljudje, ki vedo pravilno ukrepati. Naše storitve so zasnovane tako, da zagotavljajo najvišjo raven večplastne varnosti na vseh področjih vašega informacijskega sistema. Naša strokovna ekipa redno izvaja varnostne preglede vašega sistema, oceni njegovo trenutno varnostno stanje in zazna morebitne pomanjkljivosti ter jih uspešno odpravi. Poskrbimo tudi za DDoS zaščito na glavnem dovodnem podatkovnem kanalu, kar preprečuje napade še preden dosežejo vaš sistem. Dodatno plast zaščite pred neželenimi vdori in zlonamernim prometom pa zagotavljamo s požarno pregrado na lokalnem omrežju. Zadnja plast zaščite je zaščita vseh končnih naprav, kot so na primer prenosniki ali mobilni telefoni, ki jih z naprednim Endpoint Protection, Detection and Response sistemom učinkovito varujemo pred zlonamerno programsko opremo in drugimi kibernetskimi grožnjami. In kar je najpomembnejše, naš varnostno-nadzorni center deluje neprekinjeno 24 ur na dan, 7 dni v tednu, 365 dni v letu. V primeru varnostne grožnje naš SOC brez odlašanja izolira izpostavljen del sistema ter vas nemudoma obvesti in svetuje glede možnih rešitev, o dejanskih in morebitnih grožnjah pa obvesti tudi pristojne organe. Naš celosten pristop k kibernetski varnosti pomeni, da upoštevamo vse vidike varnosti vašega podjetja. Od spremljanja groženj in rednega nadzora, pa vse do odzivanja na incidente in upravljanja tveganj. Naša ekipa nenehno zagotavlja celovito zaščito vašega podjetja ali organizacije. T2 vam z ekipo predanih, izkušenih in izurjenih strokovnjakov za kibernetsko varnost zagotavlja celovito zaščito vašega podjetja. Ne prepuščajte kibernetske varnosti na ključju. Izberite T2 varnostne rešitve in zaščitite prihodnost svoje organizacije.